Ne, zganabo več. Zakaj ne? Se pa ne bo hodil po noče. Zakaj ti ne bi mogel priti večer? Zato, ker ne. Zdaj je nevarno hoditi v temi. Stalno sem si predstavljala, da bo vjutro, ko bo prišel domov, mama nam bo dala mleko na mizo, pa stopila na prak, te pa bo Boni stal. Ata! Vse še ni pravi večer. Gle, sunce še na pohorja. Zdaj ni ga šlo doj. Še malo. Kako srečo imajo ljudje, ki so doma na pohorje. Je zakaj? Zato, ki lahko primejo sonce, ko gre dol. Jezus, kak si ti pameten. To se samo tak vide. Kaj pa, če pa sploh več ne da? Kaj ti govoriš, da nikar več ne vprašaš kaj takega? Je se tudi Frasoviga, Gorjupoviga, pa Špesoviga več ne da. Že, samo oni so dobili obvestilo, da so pali na fronte. Naš ata pa ni pa, on je pobegnil krusom, vse pa to ja veš. Nemci so javljali, da je pogrešan. Ja, pogrešan. Ne pa mrtev, zastopiš? Pogrešan pa zato, ker je pobegnil k Stalini, zastopiš? Glej, zdaj pa je že čisto doj polo. Oni na pohorje, pa ga še stalno vidijo, ko gre doj. Gremo notre. Ne, čakamo še malo. Mama pa bi tudi že lahko prišla, jaz sem že ločen. Malo se strpi, njega bo že prinesla. Zakaj še ne pride? Vse si sama rekla, da je v temi navarno okoli vidite. Per medvedi se more delati do teme. Smrt fašizmu! Bog daj! Bog daj! Vama bom ja že dal, Bog daj. Zdaj se pozdravi tak. Smrt fašizmu, bidva pa morate odgovoriti. Svoboda narodu. Zastopita? Probajmo. Smrt fašizmu! Svoboda narodu, Bog daj! Pa ti bom ja že dal, Bog daj. Boga ni! Jebemo Boga! Olga, kaj ti bila to malo bolj pametna? Pa kaj ti ti? Nisi mladinka. Kaj ti ne hodiš na mladinske sestanke? Mama je rekla, da boljše, da ne, dokler ne pride ata. Mogoče bi me še po strani gledali, ker je bil ata v nemški vojski. O ti ljubi Bog. No ne Bog. Smrt fašizmu! Pa kaj ste vi čisto zmešani, ali kaj ste? Vajn ata ni bil v nemški vojski. Vajn ata je bil nasilno mobiliziran v nemško vojsko. Od tam pa je pobegnil. K slavni rdeči armadi. Mogoče je celo padno kot bolševik, mogoče je celo imel to srečo. Kaj ti govoriš? Mami te bom povedla. Mami, ki pa da je mama? Per medvede. Per medvede, zakaj? Tom bo prinesla nekaj za jeste. Mleko pa kruh. Medved je kulak, zapomni si to. Kulak, jemi bomo vse vzeli. Mi rdeči, mi bolševiki, mi KP-jevci. Mama pa se tudi več naj ne ponižuje pri kulakih, to je poveta. Zdaj bomo ustanovili kolhoze ali zemljo tistemu, kjer jo obdeluje. Te mi pa ne daje kruh pa mleko za otroke, za te tvoji kolhozi vanč, pa me ne bo treba iti kolakom delati. Samo od parol pa res ne bomo siti. Mivika, vse bo. Ne samo kruh, mleko pa meso. Tudi elektrika bo, pa puding. Vsakemu po njegovih potreba, Mimika. Samo veš, mi smo še zdaj kome prehodni fazi, mi smo še zdaj kome na poti v komunizem. Čez 10 let, te na več ne bo niče se palilo. Te bomo imeli vsega za dosti. Imeli bomo komunizem. Vanč, taj bi se čisto zmešali glavo s totimi parolami. Ma nic parolami. Čez eno leto, največ čez dve, te bo vsega za dosti. Meso bomo kremetali. Tega nikoli ni bilo, pa nikoli ne. Bo, komunizmi, bo. Meso bomo kremetali. Gremo noter, moram pripraviti večer. Tu malo počekam, tu malo počekam. Se moram samo nekaj na samem momente. Če vi smo še komen prehode. Kaj ti doriš, Vanč, ki ste te to dobo? Pa ki, pa teče so na črno klali. Dali so mi, da bi bil tiho, nisem na kloje. Vse nisem to vzeti za sebe. Tebe sem prinesel. Rad bih ti pokazal, kako bom skrbel za tebe, ko za otroka. Vanč? Če Jože ga več ne bo. Pa ne čujem več o tem. Ja pa se me sam lepo prosil. Ne ti pomagam, če ga več ne bo. Hvala, Vanč, za meso. Druge pomoči pa jaz nujcam. Pa Mimika, ja pa zakaj si taka? Pa še jaz še lahko počakam. Še 10 let, če ga ne bo. Olga, Tinče, gremo. Zakaj ne si tvoj črebo, ko moram? Kako ti gune? Kar tak, je povedal nekaj političnega. To pa je treba na same. Pa zdaj, ko bolni si bo ljudje politične stvari, še pravi samo na same. Na uho. Mimika, to ti pa moram povedati. Otroka moraš malo bolj pametno vzgajati. Vidiš, kaj sprašujeta?
Zdaj je treba biti previden, kaj govoriš. Tudi pozdravljati je treba po novem. Kaj ti zdaj govoriš, Vanč, kak po novem? Pa ne vrata več pozdravljati. Zbog daj. Ja, kak pa? Pazi tam, oba. Stane. Smrt fašizmu! Svoboda narodu! Bog pomagaj, Vanč, ti si zdaj bolj rdeči kot komuniste. No ja, komunist nisem. Bil pa sem aktivist, pa tudi zdaj sem aktivist, pa član Zoja. Pa lahko dosti naredim za tebe, pa za otroka. Vanč, vse bomo že neka. Mimika ne bo, bom kar pred djeca povedal. Previdna moraš biti. Zdaj moramo biti vsi previdni, dokler ne bomo v komunizmi. Ja, pa kaj ti misliš, da mene na tloji niso vprašali, kako to, da je bil moj bratranec nemški vojski? Vsak pa je pobegnil k Rusom. Pa vem, vem, vsaj to sem tudi povedal. Pol so me pa spet vprašali, kako to, da so Nemci dobili pred tebi mrzlo vodo, ko so aprila bežali nazaj prek meje. Prosti so te za vodo, ti si jim jo pa kar dala. Da pa če je naša takina Nemčkem tudi prosil za vodo? Ja, ampak to so bili okupatori, imperialisti. Veš kaj, Vanč, tisti reveži, ki so bežali nazaj domov, pa res niso bili nobeni imperialisti. Vse so videla, ko so bili Nemci. Bulgari so si sami vzeli vodo pa vse, Nemci pa so vse prosili. Jaz sem si pa glih mislila, to kaj zdaj Olga rekla. Mogoče pa naša ota tudi ki na Nemškem, Mađarskem ali Bog ne na Ruskem prosi za vodo, pa mu je neče jo dati. Smilje so se mi kak ljudje, zastopiš nekak Nemci. Mimika, vse to je bilo lepo, ampak politično, Mimika, politično pa to ni bilo. Vsi moramo biti previdni, tudi ti. Olgo pa takoj pošli na sestanek mladinskega aktiva. Ti pa tudi več ne hodi, ko lakom dela. Čiti kaj pa li, meni reče, bom že jaz zrihtal. Vse si dober, Vanč, samo jaz ne moram živeti od tega, kaj mi ti prineseš. Reče, ovček, še ti ne zgod plačal. Ja, veš, mi rabimo kruh pa mleko vsaki den. Kaj mi ti pomaga tvojo meso, če moram bolj otrokoma prepovedati, da bi komu povedala, da smo ga jeli? Meso? Kaj si prineso meso, svič? Ti lobo meso, Vanč. Tiho, otroka, to vaj nič ne briga. Nikom ne smeta povedati. Vanč, zdaj na prehodi moramo biti previdni, ne? Ti se samo zajebate, Mimika. Jaz si seveda ne morem dati kruha pa mleka. Lahko pa vseeno skrbim za vas. Lahko ti dam pravo orientacijo, pravo linijo, razumeš? Grem, zdaj mam se stane Kloja. Smrt fašizmu! Svoboda narodu! Jesta, poj pa spat. Mama, da je stric vam čez dolo meso? Meso, ja? Zakaj pa mama, nama te ne daš meso? Delo. Ki je dolo meso? Ne vem. Čim manj prišelka? Vanč je reskiro pa vzel meso za nas. Reskiro? To je zato, ker tebe rad vide. Kaka, da te nisi več čula. Pa je res. Se vem, da ti jega nimaš. Se mi pa zdi, da ga nič ne veseli, da bo prišel naš ota z vojske. Zakaj pa nič ustri z vanč na vojsko? Zakaj ti gledi naš ota? Jaz se pa vidiš, da krum paste. Da si vsi jaz pomiste, krum paste. Jejta, te pa spad. Ti, Olga, boš pa šla poleg mene jutri k medvedi. Zdaj ne več dela na ljiva. Revolucija gore je to in to tako, če je še vedno jegova. Me je že vprašal, zakaj nič ne prideš. Zdaj, ko ni ota, jaz samo ne smemo zamirti. Ko pa Tinček sam čakal na ota, jo veš? Mama, medved je kulak, izkoriščevalec. Jaz bom šla jutri na sestanek. Ti bo šla jutri prek mene na ljivo ukapat. Mama, stric Vanč je rekel, da je medved kulak, pa da bo jim vse vzeli. Oče je res kulak. Jej, zdaj, jej kulak v kruh, če ti pa ne deši, pa ga pustite. Vse bom pojel, kulaka je treba vničet. Ti so že prišli. Samo onda jo še ni. Dva meseca po vojne. Mama, preberi nam ote v pismu, izuzadno. Zdaj sem ga že stokrat. Vse eno. Ljubo Mimika, nimam dosti cajta. Zdaj smo mi tudi v roki. Rusi so že čisto blizu. Naredno bom, kaj sem ti rekel, kaj bo, bo. Mislim, da bom postal živ. Vse imam pre sebi podobico Device Marije. Ti me samo pridno čakaj. Pazi na sebe, pa na najma otroka, Olgo in Tinčega. Če ti bo hudo, te ti naj pomaga moj bratranec, Vanč. Mi je tako obljubo. Zdaj pa moram končati, ker so zapele stanimove orbice. Kušnja moja, otroka, tvoji
Zakaj je le to pisal? Če so to prebrali Nemci, so sigurno ugotovili, da če pobegni, pa so ga vstreli kak dezertera. Mogoče pa so ga vstreli Rusi, ker je prišel k njim v nemški uniformi. Kaj pa, če ga je prizadelo? Mogoče pa je v ruskem umetništvu. Trije so že prišli iz ruskega umetništva. Kaj, če ga ne bo več? Mama. Prišel bo. Sta. Na večer. Zaj. Jum, pa sedeli tako zaj, pa se spravljali spod. Ne, jutro bo prišel, ko bomo stanje. Ti boš dala mleko na mizo, nastopila na prak. Meni je vse eno, kdaj pride, jutro ali večer. Samo da pride živ, otroka moja. Jasno, da živ. Sem je tam sploh namera prite. Ti bo vutl! Pa rekla, da bo prišel živ. Sem je tam sploh namera prite, tak dalje. Ni tak, mama? Dobro, ja gremo spat. Mer tak lahko samo pride po noče. Trkat na okno. Ni tak, mama? Spat se spravimo. Zdaj so taki cajti, da ni dobro vedi po noče. Ti, kaj pa se pravam, trkaj na okno? Pa mogoče ljudje zakladijo to takoli. Bande, križari, pa Tjažova pojska. Kdo je? Alo, še živijo tu maleki? Kdo je? Mimika! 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 Jože! Jože! Ote! Ote! Ja sem mislila, da boš prišel v jutro. Peš sem prišel od svoj Mateja. Ja, ne vas vidim. Dveh leta, pa spet svoje hiši. No, če glih ti naša, zdi jo nosi v sebi. Otroka, Mimika, sem prite. Zdaj se stvarijo, sva z nami, jata. Ja, veš, da bom. Zdaj pa se ti očeta. Mama, kaj ti nisi vesela? Smutinček, se vem, da ja, ti pa se smij. Vse, če smo veseli, ti se smijimo. Učemo pa se ti, ko smo žalosti. Ni to, tata? Ti jo že bodi filozof. Tata, jaz sem zdaj sestavila eno pesmico za tebe. Ti lahko povem? Pa ne mantra nazaj s svojimi pesmicami. Dobro, ne le povem. Ko je prišel tata nazaj, je pri hiši pravi raj. Ne vem temu, jaz ko smo grejo po glavi neke pesmice. Jaz so vse se veš da lačne. Nisem. Samo kruh pa mleko mamo zna beba. Zdaj vidim, mamo je so. Meso? Stric Vančka prinesel, pa ne svemo nikomu povedeti. Vančka? Po tak, če so na črno plali, pa smo dali, da bi bil tiho. Ja. Stric Vanč je zdaj član Kloja. Kloja? Krajevnega ljudskega odbora. Ja, tak pa je te tam poleg tiho. Aktivist je bil. Ja, vedno sem vedel, da bo Vanč nekam prinesel. Ma, srečo, da ni za vojsko. Je, Joža. Droga, veda kaj imamo povedal. To me je vojska naučila. Pa ćemo jeli svaki din samo tri kuhane krompire. Samo da pobijem. Tri kuhane krompire. A-a, meso bo tudi. Še briga bomo medali, rekli svi zvanči. Ja, teko bomo v komunizme. Pa tak? Ata, si ti pobegnu k Ruso? Ja, veš da sem. E zakaj pa nisi pisal? Saj sem, iz Guta Foka. Samo pa Rusa nišla pošta nikam. Kaj je bilo Guta pa Rusi? Ne. Kaj sem Slovenec, Jugosloven, ja? Ja sem služil Stalina. Zakaj pa ti nisi prej pisal, pa prišel prej? Ja, mi niso dovoljili. So hteli, da bi ostal kar tam. Jutri se bomo naprej menili. Mata je z mantrami. Eh, nisem. Samo da sem doma. Kak si? Ti zrasla, Olgica. Ja, zdaj se že prava diklina. Skoro boš začela za puveci gledati, ja? Samo da si ti prišel domov. Ne rucam nobenega pubeca, zdaj si ti tu. Olga, moja Olga, veš, se ne boš več Olga, Volga. A ja, spomina Rusa. Hvala Bogi, da nisi ostal pri Nemci, da si bil pri bolševiki. Da si bom upala iti na mladinske sestanke. A le ti ide. Vsem reči, da je Ata rekel, da se nisi več Olga, ampak Volga. Ko je to Volga? Ata, pusti imena takak so. Volga, matrodnaja, Volga ruska je reka. Daj ti še više, bojte snedu, no gremo. Prita, gremo. Volga, matrodnaja, Volga ruska je reka. Zdaj pa res spod, sigurno te zebe.
Pridite, malo zagrela. Jugoslavije. Ki smo ostala? Člen 18. Člen 18. Sodelovati v deli svoje organizacije. Člen 19. Nositi člansko izkaznico. Člen 20. Nositi pionirske oznake in pozdravljati s pionirskim pozdravom. Člen 21. Sodelovati na izletih, prireditvah in svečanosti. In svečanosti, ki jih organizira ali pri katerih sodeluje Zveza pionirov. Člen 22. Udeleževati se pionirskih izletov in taborovanja. Dobro, vse si dober, samo člen 21. si še pogledni. Člene, vseeno treba vedeti na pamet. Smrt fašizmu! Smrt fašizmu! Hvaljen Jezus! Svoboda narodu! Kje imata očeta, otroka? Ata, ja mislite, za hišo nekaj freta. Prikličite ga. Takoj. Ata! Ata! Kako pa tebi, ime fantek? Tinček. In zakaj ne prihaža crkva? Zato, ki je naša tovaršica rekla, da ni Boga. Bog je, fante. Bog je. Tovaršica je rekla, ker še noben ni videl Boga. Bog je in tudi videli so ga že izbrani. Vi ste ga že videli? Kakšne norije pa sprašuješ, Tinček? Dobar den, gospod župnik. Hvalim bodi Jezus. Greva v hišo. Vida bo za hišo pa vse do sprata. Kaj bo dobrega, gospod župnik? Alek, ko se se vrneš s fronte, si prišel s povedi. Ja. Veš, kaj si mi rekel? Kdo ti je rešil življenja na fronte? Marija! Zakaj zdaj tajiš, Marijo? Ja, pa saj ja nič ne tajim. Tu nosim njeno podobico. To. Evo. In kaj si mi še obljubil? Da bodo kmeši. In zakaj te ni? Zdaj sem v službi na železnici. Obledelah sem dosti kot v službi. A vsako nedeljo nisi v službi. In veš, kakšna nedelja je jutri? Kakšen praznik? Ja, veka bo spal. In kaj si ti naši devici obljubi na fronte? Da bo vsako leto za veko gospodinstvo svečo na Tristo goro. Ja, in jutri je tak dan. Svečo sem pozabil kupil. Boga si pozabil, male. Svečo bo če kupil. Cepil jih bo dovolj. Dobro, bom naredil kak zahtevle. Jaz nič ne zahtevam, male. Jaz ti pomagam. Da obljubi si se. Če boš obljubo prelomil, te bo peklo. Slava več se bo ugasila. Hudobec te bo izkušal. Pojdi lepo jutri vso družino na žegnanje. Otroka pa zame malo v roke. Ali spoznata molitve? Tako, to sem ti imel zapovedati. In tole obesi kje v hiši. Ali veš? Da so mi komunisti vrgli še čisto sveže prepleskanega Kristusa striže. Ja, take čase smo dočakali. Simpatiziral sem z ovih, zdaj pa to. Rdeči hočejo znati Boga iz te dežele, kjer naši ljudje verujejo že 1000 let. Kaj bo zadela strašna kazn, male? Zato ne zapusti vere. Obesi to podobico.
I jutri se vidimo na Ptujski gori. Drži? Drži? E, sad sam obljubo. Ne, zato kad si obljubo. No, sad ne mislim vam. Obljubo sam devici Marije. In otroka mi pošli kve ruko. Hvala Jezus. Hvala Jezus, gospod župnik. Tiček! Olga! Sam prida! Sidite. I dobro me poslušajte. Kaj, vi da znate boliti? Ja, zvem. Samo sem pozabila. Kako pozabila? Ja, pa ni Boga. Kdo pa ti je to rekel? Ja, predsednik mladinskega aktivo. Kdo te je to? Ja, Edo. Miličnik. Edo. Ni prav. Bog je. Morate moliti. Sa čula? Kaj veš, oče naš? Ja, oče naš, kruh je naš, boj ga jemo, boj je naš. Tiho bodi, butl. Zdaj me, dobro poslušaj. Tudi, jaz sem bil taki, pred vojsko. Nisem bil preveč verjel. O te so vsi verjeli, skoraj vsi. Jaz pa sem šel rejši gostilno, ko v cirku, ja. Te smo pa bili na fronti. Pravzaprav še pred frontom. Jako smo šli iz Erlangena. So pravili, da tam skoro vsi padnejo. Zdaj sem pa šel k župniki. Povedal sem mu, kaki sem bil pred vojsko, kak nisem glih preveč verjel. Te pa mi je dal, gleda, toto podobico z devico Marijo. Tu zradi piše, kjeri bo to noso, tisti bo ostal živ. Ja, te smo pa šli. Kjeri župnik, nemški ali ruski? Butl. Nemški. Da sem še bil par Nemca. No, te smo pa bili na fronti. Granate so kapale. Stalinove orlice so pele. Stalinove orlice? Kaj to kaki inštrument? Je, ja. Inštrument za smrt. Tiho že bodi, filozof. Kaj pa bilo s podobico? Ja, cel je naš vod je padno. Samo trije smo ostali. Ko sem videl ona dva, sta mi rekla, da tudi ima ta tako podobico. Ja? Marija nas je rešila. Resno? Ja, če ti rečem, no. No in te sem se zaobljubil, da mu vsako leto za veko gospod nesel svečo na Ptujski gori. Jutri je žegnanje na Ptujski gori. Kaj vidva mislita? Moram iti? Če si obljubo? Seveda bomo šli. Na Ptujski gori gre sonce gor. Ja, ej pa. Znate moliti? Ja, še vem, oče naš. Ja. Samo, če me ne bo čul predsednik mladinskega aktiva. Sestanki je rekel, da Boga ni in da je religija navadni opis za ljudstvo. Opis za ljudstvo? Kaj pa je to? Probajmo, no, gremo. Oče naš, kateri si v nebesih, posvečeno bodi ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. A to se oče naš vemo? V cerkvi tudi poje? Ja, veš da, samo, jaz sem pozabil že kdane. Eno še malo vem, če žena si Marija, nekaj tako. Ja, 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 si tudi vem. Zmoj ja. Sva, pele te, ko te ni bilo. Ti, tiče, ti pa delaj samo mi. Aha, dobro, te vam zapojemo, prije, tiče. Gremo. Če žena si Marija, je angelski glas, ko bo zadnja ura bila. Joža, orka Madonna, kaj te noriš? Kaj je v hudiča, te pojete? Ne samo Marije. Joža, pa ti bi res za cepo hvala. Ja pa kaj se bi rad za mero kroja, kaj? Ja pa kaj bi rad, da te dobi hudba na piko? Ja pa kaki so bili to ti bolševiki, pri kjeri si ti služil vojsko? Pa ti si ti služil vojsko pri tabelih? A si bil bolševik pa Stalinov vojak? Kako tlo, kako hudba, pa kaj me strašiš? Les moramo biti previdni, Joža. Hodi, gremo note. Nekaj važnega ti moram povedati. Ja. Ti imaš mimika. Pa medvedi dela. Jaz pa tudi nimam dosti cajta, imam nočno. Otroka, stopka po mamo, ne tudi ona čuje. Joža, Madonna, na sebe. Pa sve ti kudiš vedamani pred vojstvo, nisi bil pobožen. Zdaj pa moliš, pa poješ nekaj cerkvene pesme. Jut
jutri gremo na Kliško goro na žetnje. Se nam ne škode ti znatno prokav na niti do peti. Nikam ti ne boš šo, Joža, ne seri ga! Čka mora niti, ja sam obljubo Mariji. Poklonila mi je življenje, ti drugi su pali samo... Pa sad vem, samo vi 30 isto po dobicu ste ostali žive. Pa kaj ti ti spol, veš kaj se ljudi? Ja pa kaj, ti ne čitaš crkni? Pa kaj ti ne poslušaš radija? Ja pa kaj ti je za to naša država dala elektrifikacijo? Ja pa, veš kaj je tu človek Božji, agrarna reforma, bo ti še nisi nič čuo o tem. Ja pa kaj ti se biti oti bolševiki, pre kjerih si ti služil vojsko, da te nič niso naučili o kulaki pa o agrarni reformi? Ja ste nič ne zastopim, Vanč. Človek Božji, zemlo bojo delilo, pa zemlje kaj hočeš. Ti ušudi dobro. Koga je bo bobo? Ja pa od nas na kloji. Zemljo bomo vzeli kulakom, te pa jo bomo dali vam. To ta koča, tak je zdaj več ni medvedova. Ti jo bo dobro za stalno, pa zemljo tudi. Tak je, ja. Zemljo bomo vzeli, ja. Komi. Ja pa, benkaj, bengerli, flajšokeri, medvedi, vsem kulakom. Župnijsko zemljo bojo tudi vzeli pa razdelili. Mislim, kaj što ti nisi čul? Zemljo tistemu, ki jo obdeluje. Kaj misliš, da bi jo jaz tudi lepo dobro? Ja, dobro je boš, če boš pametn, če me boš poslušal, če ne boš hodil po Božji poti, če boš pustil Volgo na mladinske sestanke, če boš sam šel na prosto volno delo. Veš, zdaj so taki cajti, da moremo biti previdni. Ja, samo jutro še gen na Kliško goro, obljubo sem. Ja pa komu si obljubo, porka Madona? No pa, Marije sem obljubo. Pa daj na serijo, kak ti Marije? Župniki sem tudi obljubo. Župnike? Pa kaj si bil v cirkvi? Ne, sam je prišel sem. Joža, daj glej, kaj more zdaj narete, pa boš dobo zemljo. Daj, vidim, pomagaj. Vanč! Pa ti si odnor! Daj Marijo mi, daj nazaj! Dobro, toto najmanjša stavlja boš dal mir. Veš, Joža, veš, Joža, zdaj so taki cajti, da moreš stalno paziti, da si na liniji. Zdaj imamo svobodo, pa lahko te zaprejo za eno napačno veselo. Kaj ti misliš, da bi jaz zavolo dotik parol, lahko dobo zemljo? Ja, dobo boš, daraj tiste tam. Zemljo tistemu, ki jo obdeluje. Najprej bojo zemljo dobili partizani, mislim, borci, pa mi aktivisti. Pol pa pisar maki, pa nekdani viničari, pol pa še vsi ostale. Škoda, da si na železnici. Lahko bi dobro več. Ja, služba je služba. Ampak zemljo bi pa vse obdelovalo, veš. Pa mi bi ga tudi. Ej, nemo da treba iti več k medvedi delati. Kaj še, glede zadnji šteko, da veš. Veš, kako srečo imaš, da imaš čisto potrdilo za večje romade? Ja. Ne, pokaži mi ga. Tu je, glede. Je pravo, ja. Borec rdeče armade. To zdaj čuvaj ko zenico oka svoj. To je zdaj najbolj važno, da si bil pre Stalini, pa pre Rusih dobro zapisal. Kaj je ti zdaj tu? Kakve parole su to, Vanč? Kaj si čisto nor? Pusti, mama, pusti. Zemlja bomo dobili. Ne boš več delala na medvedove, ampak na svoje. Da sem nekaj čula, ko medvediš, s hiša nas bo vrgo. Ne bo. Ne, daj te kolak. In zdaj bomo mi na kloji kolakom pokazali, kaj je to socialistično kmetijstvo. Mama! Jutri gremo na Ptujsko goro, Marije, bomo peli čaščajno... Tiče! Ne bomo peli takih pesmi, pač pa kako drugo. Toto, Volga, Volga. Toto, Vinček, ja, Toto. Ej, Mimika, ja se ti noči. Počakajte, da mi jeste si prinesla od medvedo. Mimika, pusti da jeste. Neče bi ti šla jutri na Ptujsko goro. Kje bodo res naredili zemljo? Kaj? Jaz nič nije zastopil. Vse bo zastopila Mimika, vse. On ne mre iti na Kliško goro, pa Volga tudi ne. Ljudje bomo imeli udarniško,
nobi most bomo naredili. Švabi so ga pognali gluf, ko so bežali aprila nazaj, ko ste jim tu davali mrzlo vodo. Vanč, kaj si ti čisto došlo to tvojo politiko? Ja, kaj bom te jaz na božji poti? Vse ni mene Marija rešila na fronti. Jožo, pa kaj ga te poslušaš? Dobro, se nimamo več kaj meni. Jaz dignem roke, pa grem. Vi se pa pod nosom obriše za zemljo, če se taki butli. Pa menite vi svojo Marijo, ne vam ona da gradno. Vite, župnišče, molim, nemške uniforme si obleče, čičete, pa lahko se delete. Haj, Hitler, meni je vse eno. Dobro, bote še naprej, lakci pa tlačani. Po meni se jebe, če nočeš razumeti, da človek, novi človek stavbi človeka, tak se je lepo izrazil, partizanski pesnik. Ti pa naj si švabo mrzlo vodo gor Berlin. Hvala lepa, samo mi. Mi se več nismo žlahti, niti poznamo se ne več. Ja, pa no dobro, manč, pa rekel, pa kaj doriš? Lej, nič nisem rekel, ko si mi vrgal Kristosa stene, nič. Dobro, jaz ostanem jutri lepo doma. Dobro, Volga gre z meno na udarniško, ampak Mimika pa gre na Ptujsko goro, znaš. Vse to moramo narediti, manč. Marija bi poklonila življeje. Ne smem se i do kraja zamirati. Kaj jaz vem, če bo te vidjeti neče, no mislim, za skos. Te bom lahko še vedno prav videti s sveča. Dobro, Mimika, ne gre. Samo tada te ne bojo vsi videli. A da, ti si v drugo Mariji, ne jaz. Pa, zdaj gre za zemljo. Joža? Ne smemo spustiti do te prilike z roko. Ne poslušaj, ženski Joža, mene poslušaj. To da. Pa ne bo držalo. Mi smo tudi enakopravne. Ja, rekel, Edo. Grem, zdaj. Mam se stane tvoja. Mamo dela, prej glave. Preganjati moramo sovražno propagando, religijo, to ti opisa ljudstva, črni zakol, kulake. Obama sem pa povedal svojo. Zemlja bo ta doba, če me bo ta poslušala. Grem, zdaj. Smrt fašizmu. Svoboda narodu. Hvala Jezus, zvanči. Ti se samo zajebavi, Mimika, ti se samo zajebavi. Če pa grem jutri na božjo pot, namesto nagradnega interesenta. Zdaj moramo biti pametni, zdaj na prehodu, ne manč. Ja, zdaj moramo biti res previdni. Smrt fašizmu. Kaj? Si jezna, Mimika. Meni tudi ni enostavno. Vem, da sem obljubo Marije. Samo te še nisem vedel, da bodo zmagali rdeči, pa da bodo delili zemlje. Naj bo, bom pa še to naredila. Mogoče pa ima vaš vseeno prav. Če glih se mi ti malo zmešan s totimi svojimi parolami, da naj bo gor plačo, pa še ti živ rebe. Ja, lepo pa bi bilo, če bi dobil svojo zemljo. Da bi jeli svoj kruh. Pa se ti nečeš, da bi celo življenje jeli samo krompir. A ta, jaz sem zdaj sestavil eno pesmico. Jo lahko povedal? To ste norilje za nas. No, naj li pove. Moj ata, ne bo nese sveče, ker stric vanč tako mu reče, zdaj ko je mir, jemo samo krompir, a če bomo poslušali strica, bo na mizi še prosica. Kje se je to bilo? Vanč, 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 Uresničujemo borbo slovenskih kmetov, uresničujemo sen Matije Gubca in Ilije Gregoriča, sen hlapca Erneja, kar niso zmogli dolga stoletja kapitalizma in imperializma, to zmore socializem v 9 mesecih. No, ta zemlja... Ta zemlja, ki danes prehaja iz kulaških rok, v roke tistih, ki jo obdelujejo, bo rodila tisočeren sad. Spomladi bo pela pesem Dela, jeseni pa pesem obilnih plodov. To je pa glih tako, da bi govoril na šniče. A ta, to je na prvo učičica. Nekdo pa jedo, no, besednik ja. Mladine. Mislim, tak je. Čuje se lepo. Zastopim pa nič. To je zato, da ne bereš knjig. Meni pa se zdi lepo. No ja, se meni tudi zdi lepo. Mislim, to kak ti govoriš. Moj otrok bo nastopil.
Jaz bi tudi rada pa pole, ko bojo delili, pa to bi tudi rada videla, kako bojo gledali flyshokerji, bangerli pa medvedi, ko bojo srmaki zabijali kola v njihovo zemljo. Meni vseeno, jaz se jih ne bojim izkoriščevalcev. Vse se jih jaz tudi ne veš, samo več kot 100 let pa je lepo njihovo. Mama, enkrat že ponovno, tako trenu imam. Tako torej danes uresničujemo večstoletno borbo slovenskih kmetov, uresničujemo sen Matije Gubca in Ilije Gregoriča, sen hlapca Erneja. Bog daj, kaj imate, politično uro? Dobar dej. Smrt fašizmu, svoboda narodu! Fašizam je že mrtev. No kaj podelaš, male? Kakvi koli so to? Meniki. Meniki? A kaj imaš, kako zemljo ali kako? Ja, zdaj še ne. Gnesjovo dobo. Pa ja, od koga pa? Ja, od agrarne komisije. Ja sem tudi agrarni interesent. Pa, ki pa bo agrarna komisija dobila zemljo, da bo lahko delila? Ja, to pa več ni moja stvar, gospod Medved. Male, to je tvoja stvar. Ne moreš zeti skradene zemlje. Prašal sem te, ki bo agrarna komisija dobila zemljo za tavanje. Ja, pa to bi mogli vi bolje vedeti, kak jaz. Saj vas so razlastili, mislim, vas so vzeli, kako se že reče, tisto presežek kmečkih posestev. Pa tak misliš, pride nova oblast, pride rdeči. Te pa rečejo kmetom, to kar je bilo 100 let tvojo, zdaj naenkrat več ni tvojo, ampak našo agrarno. In mi kmeti bomo kar dali, misliš? Ja pa sej bo to še vedno ostalo 20 hektarov. Sami ne mrete vsega obdelati. Saj vidite socialistično parolo, zemljo tistemu, ki jo obdeluje. Ko govori odrasli, so deca tiho. Tak je bilo včasih kapitalizma in imperializma. Zdaj pa ni več ta. Zdaj smo dekline enakopravni faktor socialistične družbe. Koga? Sedite si, gospod Merfer. Ne, hvala. S čim pa boš oram male? Bomo že tak. Kralo bomo kupili. Zdaj bomo oporali zadružnim traktorom. No, saj sem vedel. Veš kaj ti povem, male? Najprej bojo orali zadružnim traktorom. Pol pa bojo še zemljo vzeli zadrugo. To bojo kolhozi. Pol pa bo šlo vse v božjo mater. Ja pa saj je 41. Šlo tudi vse v božjo mater. Pa ni bilo ne rdečih, pa ne kolhozo. Kaj ti misliš, male, da bo šlo to kar tak? Misliš, da bojo srmaki, ki nikdar niso imeli zemlje, orali, okopavali, usipavali, gnojili, da bojo imeli zemljo tak radi, ko jo imam jaz? Ja, to pa ne vejo. Zakoni nič ne piše o tem. Odajmo ti vele zakone, Joža, male. Glej, ja se mislim prišel prepirati. Odreči se zemlji, Joža, mislim, če ti bojo dali mojo. Ja, če ne bojo jaz vzel. Tevo pa kjer je drugi. Samo v grajeni nas je 36 interesentov. Agrarne zemlje pa je 50 hektarov samo. Ne pozabi, male, da sem ti na žalki plačal več kot drugi. Ja, pa se sem tudi delal več kot drugi. Sem ti brano, ko si šel na železnico, nisem skrbel za tvojo družino, ko si bil na fronti. Ja, pa se so delali. Mimika, Volga, Šetinček je pasel krave. Skoč smo delali samo na vaše. Zdaj bi poradi enkrat še na svoje. Madonna, govoriš, ko kak je raztrgani. Dohtar, ti si se le tega naučil. Ja, pri bolševikih, pri Stalini. Vse ti bojo še želeli toti tvoji bolševiki. Najprej so se vam, kulako. Dobro, male, ne kregamo se. Poglej, na toti strani brega je župnik. Župnik pa res ne nuca zemlja, sajmo vsemi dani, stalno jo je dalo na jem. Če ne bo drugih interesentov, se tudi ti ne pitli za mojo zemljo, te pa bojo jo mogoče pustili pri miru. Male, na najmo prijateljstvo. Ja, meni je vse eno, samo da nekaj dobijem. Če mi bojo dali, jaz rekel za men, tudi župnijsko zemljo. Povej jim domašno medvedovim žikočom, zemljo pa ti naj dajo na župnik. Dobro. Dobro, če bo tak, se lahko pri meni oglasiš glede živine, ko bo treba urati. Prav. Pa srečno, male, in vidi tudi. Srečno. To so kulaki.
Dokler so pili kri neosveščenim proletarcom, te so bi vedli samo za bič pa profit. Zdaj pa se prilizavljajo. Če boš zdaj odstopil, ata, te boš indirektno podpiral kulake. Gospodna Olga, ta govoriš ko raztrgani doktor. Jaz te ne prepoznam. Kje se le to pobralo? Imamo predsednika mladinskega aktiva. Ja. Ličnika. Le gleda, ne šmela še česa drugega od njega, ko se tak pridno učiš. Mama, mi smo tovariši. Zdaj čas za čustva, pač pa za preobrazbo človeka v človeka. Ali vodi Jezus Kristus? Svoj fašizmu, svoboda narodu! Kaj, nišče več ne ve krščansko pozdravljati. Pozabi male, kdo te reši na fronte. Plakati na stenah mi pravijo, da si pozabi ne samo na Marijo, ampak tudi na Boga. Religija je opis za ljudstvo. To otrok ne zgajaš ravno krščanske duhote. 18 je staro. Ne so drugi cajti. Kaj pa ti? Se pravi, da gre tako. Vidim, da si pripravil kole. Kaj? Na vradno komisijo. Na švela grem. Ti, Marek, strinja s temi. Zemljiška posest, cerkve, samostanov in verskih ustanov se razvastijo brez odškodnine. Se ti zdi prav, da kradejo Bogu? Ja, pa saj se nisem jaz tega zmislil. A vzel pa boš? Ja, bom. Župnisko tudi, kaj bom pač dobo, male. To bi bil Božji rok, Božja zemlja, Božjo pomočjo dana župnišču, Božjo pomočjo obdelovana. Tovari župnik, to pa ne bo državo. Ni obdelala Božja roka, pač pa dinari in najemniki. Vi sami nikoli niste delali. Socialistični moto pa je zemlju tistemu, ki jo obdeluje. Olga, doste! Ja pa, saj vam bo še vedno ostalo 10 hektarov. Kaj bote z njim? Jaz imam 2 otroka, vi pa nobeni. Ja, vse da veš, Olga. Ne krida. Da se ti ne bo jezik poslušal. Olga, zdaj pa doste! Če bo zel župnijsko zemljo male, ti ne bo rodila. Živina, ki se bo pasla na njej, bo poginila. Toča bo vse oklestila. Zapomni si, Marek. Ne bo te ne prestrašili. Opi za ljudstvo. Marek, si pozabil, kdo te je rešil na fronti? Ženo si postal na Ptujsko goro svečo. Kaj misliš, da ne vem? Velik grešnik si, ker si izgubil Boga. Ja, pa nisem pozabil na Boga, no, ampak enkrat življenje bi tudi jaz rad imel malo zemlje. In če mi jo dajo komunisti. Ja bom pač zel od komunistov. Pa vi mi niste nikoli nike sadali razen pokore in blagoslova. Bog se te osmili, male. Veli grešnik si. Ja, dobro, kaj bi radi, zakaj mi ne date mir? Hočem da me zameš moje zemlje, male. Kaj mi bi vidi? Amen. Propaganda! Danes delimo kolaško zemljo. Antikristi. Kaj pa vi tu? Kaj mogoče vršite sovražno propagando? Tovariš Malek, agrarni interesent, gremo. Takoj pridamo. Tovariš župnik, kaj pa vi delate? Hodite po hišah in grozite, smo čuli. Prijavljajo z bomo. Ste vi pozabili, da je cerkva ločena od države? Pustite me pri miru, antikristi. Gremo, Joža. Kaj pa to je črni hriš delo pred tebe? Ma jaz ne grem nikam. Daj na mori, Joža, gremo. Samo naše čakajo zaradi premonika, pa ne nam se bavili, sad hode, gremo. Pa ne gre mimika. Pa ti si zmogao. Kaj jaz morem? Najprej sem obljubo medvedi, da bom vzel župnijsko zemljo. Zdaj bo me prišel župnik spomin, da me je Marija došla. Pa glej, jaz nisem vredni. Na vse zadba sem bil prvo nemški vojak. A bud, predama, ti si bil bolševik, pastelino vojak. Pač, pusti ga, grem jaz. Tako ja, gremo. Ne gre mimika. Kaj že, jaz nisem dobra, kaj že iske, nismo enako pradne. Spravo, vršica male, gremo. Tako torej danes uresničujemo večstoletno borbo slovenskih kmetov. Kmetov. V
uresničujemo sen Matije Gupca in Ilije Gregoriča, sen hlapca Erneja. Tak, sen slovenskih puntarov. Če pojane, pojane, tja dobile Ljubljane naša. Vidite, na kole! Živela OF! Živela slavna večer voda! Milito, manj kot 2 hektara sploh na jemlji. Kaj, Malek, ti pa nisi šel? Ta bom pohvalila župniki. Te pa le nisi taki antikrist. Poberi se. Bodi nesran. Si babo poslal, ha? Da te le bojiš greha. Ata, še vidva gremo. Ha. Jo to, ko bojo delili zrko. Kaj bo šel? Ne. Jo kaj pa ne? Jo pa kaj te briga? Sliš? Pa koga bi se bal, sve pa je šla mama. Jaz pa lahko grem. Turaj še ostane, to ni za otroke. Volga pa je šlo. Ja, pa ona je že veka. Veka, ja? Misliš zato, ki on je miličnik? Idu, večkrat pošlo ta. Kak si rekel? Jete, bom enkrat pritisno. Saj bom zdaj tiho. Ata? Ja. Jaz sem zdaj sestavil eno pesmico. Jo lahko povem. Povej. Samo, če ne boš jezni. Zakaj? Kaj, o mene? Ne, o agrarnem. Dobro, te bo povej. Ko se agrarno deli, moja ta na štoru sedi. Tega mama se za zemljo bori sama. Roketi šmrkavec, ki bom jaz dal na štoru sedi. Znamo ne tvoje pesmice. A, vse pa si rekel, da ne boš jezni. Moja ta enak je bil stalizno, moja ta pusti me. Bom! Ko bom nehal govoriti, da je nore pesmice, pa se sploh ne sedi več na štori. Mi že nadal! Pero
notri je krasen članek o Apolini Mihajlovne. Večer pa se bomo zmenili, ne? Mogoče bomo še o Apolini Mihajlovne, da povedali tako vaje. Pa hvala za malce, Volga. Jo. Bravo, večer. Ajde. Proklete, lovor. To je že deseta kišta. Vete, dragi moji, kak je krompir imamo? Prave tikve. Drugi majo, prave slive v primiri s totim krompirom. Naš prvi socialistični krompir. Se pa jest, da ne da mrzlo. Kdo je bil tu? Se niste z nekom menilo? Ja, bil je predsednik mladinskega aktiva. Kaj, miliš ti gledal? Kaj je videl, kaj si kohala? Ne. Da ne vidim mesa, porka Madonna, da bo še prijavil za črni zakolj. Ne, samo ljudsko pravico mi je prineslo. Notri je članek o Kolini Mihajlovne. Ja. Bom prebrala na glas. Gremo jesti, drugače bo res mrzlo. Komo jeli meso, tega ne kašte preveč. Nekdo pride, ga skrite. Ata, zakaj moramo jesti meso na skrivaj? Ja, zato, ker je na karte, veš. Mi smo naše že ponucali. Zdaj kolejo na črno, to pa je veš povedal. Kako na črno? Črne krave zvije? Igo pa jesti. Zdaj bomo mi tudi krali. Po zimi bomo krali, veš. Nemo pa imeli svoje kuline, pa svoje klobase, pa svojo meso. Bomo mi tudi na črno krali? Enega lahko, samo več ne. Ništa, gospod. Jaz tudi ne. Veš, mogoče je tako celo boljše. Včasih se da tudi tak živeti, da niča se ne zastopiš. Ja, boš, že zastopil, boš, ko boš živeti. Ti pa je tvoj gost na sva, Olga? Jaz sem bila lačna, pa sem ga kar pojela. Nisem več lačna. Ja, kaj je s teboj? Se pa sem rekla, da sem že jela. Ata? Kaj ti veš, da je zdaj največji sovražnik socialističnega kmetijstva? Hrvati. Ne, koloradski hroš. Naš aktiv bo napovedal tekmovanje v zbiranju koloradskega hroša. Naj ti moramo 20 hrošov, pa 100 kopčkov pličine. Jej zdaj, jemo. Dobro je. Volga, med obedom ne beremo caj. Vi samo jete. Ja pa kaj ste ne rekla? Ja, če pa sem že jela. Dobro, te pa beri. Pa če kdo pride, ne vidi, da jemo, pa beremo tebi. Tak je suženem Sovjetski zvez. Kadar je zavladalo na fronti za tišje, se mi preleze černih zamisl. Tako neki se godi doma, je razmišljal. Saj ni šala, pet otrok in žena, v kolhozu pa se ostali samo starčke, žene in otroci. Tata, kaj so to kolhoze? To je Stalinovo kmetijstvo. Bo pri nas tudi kolhoze? Ja ne vem. Pa boj še tak, veš, da imamo vsaki svojo. Kaj kol hozi, ni nič svojega. Vse je skupno. Samo, to je višja stopnja socialistične zavesti. Je rekao Edor. Žena moja Trisa. Hvala ti, dragi, nič ne skrbi. Vsi smo siti in oblečeni. Stari časi so minili in s tem je povedano vse. Za Stalina sem. Za kol hoze pa nič. Borca so te besede pomirili. In padali so Nemci, kadar je zarepjal njegov mitraljez. Njegova žena Apolina pa je vodila kolhozno brigado. Ta ali on je vprašal. Kako zmore vaša brigada toliko pridelati? Sem vendar ne znate coprati. Nobene coprnije ne poznam. Pač pa je bilo v naši deželi stvar časti, vrline in herojstva. Veličastno, ne? Zakaj veličastno? Nič niste navdušeni. Kaka ženska je to ta Apolina Mihajlovna. Ata, da ti še nisi čul za jo? Nikoli. Bar bolševik, ki si bil, pa nisi čul za Apolino Mihajlovno. Mi bomo verjetno napovedni tekmovanje. Ja, gnez večer bomo napovedni tekmovanje sami Apolini Mihajlovno. Da bi častno, ne? Zakaj pa je bote napovedni tekmovanje? Kako, zakaj? Mi vsake mi napovemo tekmovanje. Še Bog bi ga, če bi bil. Predsednik Edo je rekel,
Mladinski aktiv, ki ga jaz vodim, more biti prvi. Da sta te na nebo zaletel, to ti mladinski aktiv pa jego predsednik, Olga. Olga, sem te mi vsega veselja. No, je že pravo, Olga. Ampak preveč pa tudi ne smemo pretiravati, veš. To ti, koliko vozi, tudi meni niso preveč povoli. Dobro, večer pa grem na sestanek. Ja, je pa res, da zemlja dosti dači jo imaš rad. Mimika, gle naš. Prvi krompir, ki je zrasel na naših ivah. Tata, si ti zdaj tudi kulak, ko imamo ive pa meso? No ja, kak bi rekel, nisem pravi kulak, sem pa socialistični kulak. Tata, kak je te klatiš? Ja, no, kaj nisem. Ne taki kot tisti v stari Jugoslaviji. Je, tisti so najebali, veš? Jaz sem današnji socialistični kulak. O, nedelja je, agrarni kmeti pa vseeno delajo. Ja, moremo, medved, moremo. Če stajem v službi, da delo pa doma. Ja, ja, in kak lep je tale socialistični krompir. Je, ne? Cele tikve. In to zato, vedne, ker je od tistega, ki ga prideluje. Vedne, zdaj naš ata tudi socialistični kulak. Kaj čujem? Kišo, takoj! Kaj čujem, da si socialistični kulak? Kaj? Otrok ne ve, kaj govori. Saj, Malek, to sem ti prišel povedat. Pazi malo na otroke. Ja, kaj je te kaj narobe? Narobe, ja. Vas smrkavec je klato tistemu šančiku na meji, še zeleno. Ko šančika pa ima veje na moji zemlji. Tam ležijo v travi. In nihče ne bo stopil na mojo zemljo. Si čul, Malek? A ne, tovariš medved. Za tebe nisem noben tovariš, ampak gospod. Gospod? To je kapitalistično. Nisi več gospodov. Vsi smo samo delovni tovariši, da vete. Opa, hišo! Pa ti tudi, gremo. Ata, lepo te prosim, ne prepiraj se. Se viš, da so vsi sostali tam gori na pragi. Ja pa dobro, pa naj poslušajo. Zato pa imamo socializem, da imamo tudi mi svojo drevo, svojo mošančiko. Kar mejte jo, kar so vam dali. Moju pa pustite primiri. To povem na ves glas, da vsi čujejo. Agrarni tati. Dobro, te pa naj čujejo. Cela grajena naj čuje. Mi ne kradnemo. Tista dreva ima korenine, pa steblo na moji agrarni zemlji. Če veje vizijo na vašo, še ne pomeni, da so mošančike vaše. Vaš dojek ima dreva korenine. Ves nisem kriv, če je to žebno zraslo. Dobro, te pa poberte jaboke tak, da ne te stopli na mojo zemljo. Ne na tleh, pa ne na veja. Tudi otrokom povej, drugačim bom vam vse postrelil z lovsko puško. Si čul, Malek, socialističnega, ne bo noben stopil na kolaku. Samo ja, da tudi zdaj socialistični kolak. O, ne, medve, zdaj so drugi cajti. Zdaj imamo socializem in bolševizem. In vprašam vas, od koga je jaboka? Od tistega, kam je nagjena, ali od tistega, ki ima korenine? A ne, ne bote me več eksploatirali, premošančika, dragih medved. Pa nisem jaz bil za svoj stolino vojak, porka Madona. Da se ne boš razpočil prekleti kaperec, socialistični kolak. Naj ti to čavniči vse, pa boš kolak, socialistični kolak. Ata. Lepo te prosim, Nadjeri, zdaj sem vidi, da vsi poslušajo. Ja, pa naj poslušajo. Zdaj smo tudi mi srmaki neke. Pa sam imaš za dosti jabok, kaj bo žime? Ja, pa saj zdaj ne gre za jaboke. Za pravico gre. Vse mu jih dam. Vse jaboke mu dam. Samo naj se večje gave so. Ata, lepo te prosim, vmiri se. Včasih si rekel, da bi bil zadovoljen s kuhanjem krompirom. Zdaj pa imaš krompira, koliko češ. Pa češ še jaboke, pa orehe, pa da vem, kaj še vse. Ja. Bom jedo krompir, ko bojo tudi vsi drugi jedi za moj. Pa mi smo vseeno srmaki. Si pa kako srmaki? Enaki smo. V socializmi ni gospodov, pa ne srmako. Tiho, to je vse propaganda. Ni propaganda, možda ima prav. Enaki smo. Medved ni čisto ni kleka to si. Gremo nazaj na Lido. Ti Joža sa pa malo bleži. Vse mi zagre pa čez nočno. Ne ženi se toliko, ne grega še to sedeti. Delamo pod noči pa pod dneve pa te crkne. Samo da je pokaže, da imamo tudi mine. A tu ste. Dobar den, manč boš jedo, nekaj nam je ostalo od kosila. Dobar, ste mi čisto zmešali. Kje je Olga? Kaj je? Si ti dala mirišniki kos mesa? Ja, moj kos, moj kruh.
Si lagal? Olga, sem ti rekla. Ja, kaj nisi čula, kaj sem rekel? Skrivo me so. Kaj bi rada, da bi me zaprli? A kaj bojo tebe zaprli? Mene bojo. Pridem na klo. Tam sedi milišnik Edo, pa je meso tak med kruhom. Pa ga vprašam, če mogoče na črno klo. Te pa mi je rekel, naj bom tiho. Drugače bom mene vprašal, ki dobi meso, da ga nosi malekom. Pa mi je rekel, da si mu ga ti dal. A zdaj je vsega konec preiskavo, bojo začeli s krojem, me bojo vrgli. Vse zaradi vas. Ja pa kaki budič pride, buče človek pred obe. Vidiš, Olga? Pa ne derte se, da pa ne bo nikomu povedal, on ni taki. A še rekla smo, da si nam dal ti svoje karte za meso, ker nimaš družine, te pa si dal karte moj mami, ker jo rad videl. Kaj? Ja pa kaj ste zdaj vsi čisto zmešani? Ja pa niste zmešani. Vse naredim za vas, vi pa tak. Še brez me bude spravljen. Stric Vojč, zakaj moramo jesti meso, a skrivaj? Pa daj, briga se za sebe, čmrkavec. Vanč, večer imamo sestanek. Se enkrat rekla, da bo meso na karte. Da naj bo tiho. Sam ne sili preveč njega, da ne bo sumljivo. Otroci, gremo nazaj na Ivo, krompir ne bo čakal. Joža, daj počakaj. Daj. Kaj je zem? Mogoče je, mogoče ni. Zdaj smo na prehodi, zdaj imamo svobodo. Svobodi pa nikoli ne veš, govoriš prav ali ne. Če je diktatura, vse veš, kaj je prepovedano. Svobodi pa nikoli ne veš, delaš prav ali ne. Prišel sem tudi opozoriti. Zdaj se že samo obnašali po kaki kolak. Ljudje so ti pavši. Pavšo mi ja, ker imam najbolj debeli kropir. Ja pa prej si se prebiral z medvedom, pol vasi je čula. Pa bodi lepo tiho, pa delaj, previdno. Premalo govoriš, FLRJ, SSSR, Tito, Stalin. Čudam, nam Rusi mečejo naprej, da premalo propagiramo SSSR pa bolševizem. Pa če je Stalin kolhoze? Jaz mojega ne dam. Pa ne, pusti kolhoze. Če će imeti Stalin, boljše jih bomo mi imeli. Poslušaj, nekaj ti povedam. Samo prosim te, nikomu nič ne zini. Ne. To je za 10 let resta. Res. Naš Tito je tudi Rus. Pa ne, ne mogoče. Če pa se čul včera na kloje, veš, brada ga Tita je z Rusi že pred vojsko, vse veš kaj. Ne. Pol so nam pa poslali bojnika. In pravzaprav je Rus vodo vse to. Zaskopiš? Nič. Zato pa smo vsi z Rusi, veš, tak na roko. Zato pa imamo prehodno fazo, pa pomanjkanje mesa. Zdaj zaskopiš? No ja, malo. Zdaj je kurs, da moramo vedno bolj omenjati Ruse. Pa otroka na uši peti pesem, pa Tjuša, pa tisto. Volga, Volga, matra, naja. To to znata, veš. No pa tvoj sin naj šoli večer reče, kak si se ti boril na Stalinovi strani. Zaskopiš? Zaskopim, ja. Stalin. Pa spet stali, smet fašizmom. Tata, je za kaj se stri tvoj vsem vozi s posiklom? Zakaj? Da se ne vidi kot krumple. Krivo, ne da je. Ona, rekla, da bomo vse ti kamkole. Dobro, to je pa kamkole. Ja, ja, moj ata, Stalinov vojak, rdeči kulak. Agrarni junak. Juu, kak se to lepo rima. Diček, dnesko sva sama. Se bova malo očila peti, vaš. Kdo pride, mama? Prinesla kaj z mesta? Ja, večer. Veš, da bo prinesla. Poslušaj. Razcveteli jablani i gruši, poplili tumani nad rekoj. Vihodila na bereg Katjuša, na visokih bereg na krutoj. Kaj je to? O Katjuši? Aha. Smo se učili v šole. Ja, poslušaj po naše. Zacvetele jablane. Kaj je? To vršica. Zdravo, tovariš Malek. Dobar den, vas je zagledno.
Kaj te naš pičo v šoli? Zato sem pa prišla pogovoriti, sem morava. Ja, kaj je naredil? Ne, da bi kaj naredil, vedno je ravno on problem. Aha. Morava se pogovoriti. Ej, greva noter, ni treba. Globalno. Ni treba, da tam ti ja, kaj vam? Vam rekel, kaj bom doti? Sedite sem kar, sedite k meni. Glejte, Tinček ni slab. Ne. Saj se dobro uči. Ja. Ampak vedno mu gre neki hudič po glave. Danes sem prebrala domače naloge, obrnila zvezek na robe in glejte, kaj najdem. Kaj je to? SSSR. Stalin strelja sredi Rusije. LRJ. Tini ljudje radi jejo. JDŽ. Jedi druže žgance. Kaj je to? Kaj je? Že tega doma ne čuje. Se to bi bila še šala, ampak to. KLO. Komunisti ljubijo oblast. To pa niso več šale, dragi male. Kaj, če bi prebral to kdo drug, rekli bi, da ga vi tako učite. Moj ata, Stalinov vojak, rdeči junak, agrarni kulak. In enkrat mi je v šoli tudi že vstal in rekel, da ste vi socialistični kulak. Najhujšega pa nisem niti prinesla. Pokleti, šmrkavec. Ja, pa kaj le naredim, žimki, pa mu grejo stalno nekaj norije. Ste pa to Stalinov, pa zgolj še viki. On vse meša. Glejte, heroj Stalin ne bo nikdar hin. Vse prav to prijateljstvo Sovjetsko zvezo, samo ni vse Stalin. Mi imamo svojega predsednika, to večno podarjene. Gre vsem že na živce in norca se delajo z njega. Ja, vete, to sem pa mogoče res jaz malo kriv. Meni je rekel vam, če je član Kloja, da moramo vsaki den reči SSSR pa Stalin. Mislite, Jarce? Ja, ja. Vse pride na TV, samo tudi on malo pretirava, skratka nima mere. Recite, Klinčeko, naj ne piše takih pesmi, naj pusti te politične teme. Zdaj moramo biti predobni. Ni vse eno, kaj kdo reče in jaz bi to morala javiti naprej, veste? No, dobro, se bom z Mino Žinke bo kaj pomagalo. Kaj vam, bom rekel, kaj bo tudi. Žene mi doma, hčerka v akciji. Kaj bi ponujali, ne gre za to, no, mare. No, zdaj imamo, zdaj ko imamo agrarno. Glede, to vam je dal. Zdaj vam pravim, da nisem za to prišla, ničesar ne smem vzeti. Da, nikar me ne žalite. Pa nikome ne povejte, kje ste na dobri na te. Zdaj ni mesa, ko bomo glavi, da vam bomo poslali svojo. Zdaj vam pravim, da ne smem ničesar vzeti. Ja, no, zdaj, ko smo v socializmi, je vse od vseh, ni tak? Kaj nisem dolo agrarnega za to, da lehko pomagam. Ja, če ne bi bilo vas v komisiji, bi dosti manj dobo. Zdravo, vi bodite previdni, Tinček pa tudi vi. Ja. Zdravo. Ja, zdravo. Tinček! Tinček! Ko je? Saj pridi! Oto, ja popraviš kaj tu? Kaj si rekel, pubec? Kaj, da? Kdo? Dobršica. Sem pridi, pa ti mu povedo. Sem tu tudi čujal. Dopi sem. Kaj je to tlo, kaj? Komunisti ljubijo oblast? Prokleti šmrkavec. Komunisti se borijo proti oblasti, zapomni si to. Kaj bi rad, da bi me vzeli agrarno nazaj? Češ, da gre vres? Kak je kolak sem jaz? A, ota, se ne bom več, nikdar več. Samo s črkami pa veselami sem se igral. Le, daj ga, le, malek, si zasluži. Ja? Ko bo do tebi naredil? Oreha je klato, še zelena. Oreha? Kjere oreha? Tista na meji, mislim, naše župnijske. Ja, če je pa klato tiste orehe, te pa je vse vredi, Tinče. Tisto so naši orehi, agrarni. Orehi so naši, ne pa agrarni. Gospod župnik so me poslali in mi naročili, ne ti povem, malek. Vsaj tat ne bodi, če si že požrešneš, antikrist, bolševik. Kaj je mogoče, kaj narobe, kar sem bil bolševik. Povi lepo ti svojemu župniki, draga Roza, da je tisti oreh državni, družbeni, kolektivni.
kolhozni. Ljudi, če bi ga pa ga hteo dati, ga ne smijem. Država bi ga je zaupala da ga pazim. Bravo, Ata! Ja, kaj te govoriš? Ti si janor. Naj vsi čujejo. Cela vas, vsi sosede. Ti nisi agrarn posestnik, ampak navaden tat. Še zelene vrehe kradnete. Madari se, šoja faroška. Orek je vseeno naš. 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 Vama župnikom ni zadosti, da sta nas delone ljudi tak dugo namakala v opi za ljudstvo, da? Jo. Zdaj bi rada jedna še državne vrehe. Država ni poločena od cirkve in vi na župnikom se nimata pravice mešavati v agrarno. Hudič te bo vzel. Človek je našo največje bogatstvo. To ti človek, mora znati reči ne. In ja zdaj župnik rečem, njet, tavarišč. Lep dari se, lep prokleti antikrist, prej pa si služil Hitlera. Ja sem se boril pri Stalini, imam potrdilo. Ja, v švabski uniforme. O ti prokleta svetnica faroška. Ja sem se boril na strani Stalina, pa našega Titaja. Ti pa spiš na strani župnika. Tak je to. Ne vemo, koliko splavne, splavno pravi. O, ti srmak, frdamane, da bi ti toča vseh nična, kaj imaš? Ti imaš meni pravo. Kaj pa te, ko si bil na fronti, pa so okoli tvoje mimike letali nemški soldati, kot čebele okoli panja? Pa te, ko je vanč več pol prvaskav doma? Kaj pa to? Kaj je rekla? Ja, najlepši čujejo. Tak je. Te pa boš ti meni pa našemu gospodi župniki kaj naprej mato, pred svojim pragom pometaj. Naša mama bila dobra s vsemi, da veš. Tiček, spomni me za lepo vse po pravici. Kaj? To, o mami. Ste jezno, mamo? Kaj? Ja, kaj, so res hodili vojaki okoli hiše? Jo, sto ata. To je bila mama z imi prijazna. Ime kaj dala? Jo. Kaj? Vodo. Vodo? Nič drugega? Stalno je rekla, da bi jim vse dala, kaj bi dala tudi tebe. Je rekla, mogoče pa naš Jožek tudi ki na nemškem prosi za vodo, da mu neče odate. Kaj jim je še dala? Ne vem. Vse, kaj je tako dobro. Pa so šli, da tudi fišo. No, so šli ali niso šli? So, seveda so. Mama jim je vse dovoljno. Ja, pa so spali tudi pri nas? So, seveda so. Čekaj. Eden, dva, deset. Sto. Po noči pri mami? To pa ne vem. Ampak seveda so, mama jim je vse dovoljna, je tako dobra, veš? Kaj pa, stric Vanč, tudi? Tudi, je rekel, kaj si ga glih ti tako prosil. Da, teko so mi, Nemci, tu vkup zimi. Veno vkup, jo. No, ne, grem, ne bom več nazaj, na pice grem, te pa vzamem svoje stvari, pa grem tak in povej. Ata, ne hodi v gostilno. Kaj sem pa te za narobe naredil? Ata, ne hodi pustilno, no? Kaj rečem, vsa narobe naredim? Ata! Dobro večer. Kite ste vsi? Župno. Ata, Tinček! Tak, tu je rapincovo seme, tu šalotka, tu zimska šalata, klobasa za nocoj pa jutri za Ateja, cukri za Tinčeka, ruta za Olgo. Samo kite so vsi? Dobro večer. Dobro večer. Ja, kite hodiš? Kje je Ata? Ata, na meni, še malo prebi. Na cukre, za nocoj pa imamo klobase. Na vadne, veš pa to, da se tako ne boje še. Ja. Kaj je? Kaj se je zgodilo? Nič. Nekaj je narobe. Kje je Ata? V gostilni. V gostilni? Zakaj? Rekel je, da se bo napil, napolo pa odišel. Za Boga svetega, zakaj? Kaj se nam vzeli agrarno? Ne,
Tista roza faročka je prišla, te pa sta se skregala. Je rekla, da so Nemci hodili tu okoli, ja, pa ni bilo. Ja, pa je jo ni verjel. In? Te pa je mene vprašal. Ja, kaj si mu pa te ti rekel? Mama, jaz te htel samo pohvaliti, kak si dobra. Mislim, ki bo te pol mi ota še rejši. Kaj si pa rekel, da so k nam hodili Nemci? Spat, ja. Ti buči prdamali! Ata pa tudi kak mora verjeti take norije. Zdaj pa takoj idem poslednje pa pove Ade, da si se sad mislil. Ja, samo tamo ne živi. Par gurme ni doma, pa je že vse narobe. Olga pa tudi hodi po nekih sestankih pa po akcijah. Čakaj, zdi še prišu. Mogoče Ata. Smrt fašizma! Dobro večer. Svoboda narodu. Tako smo te tako držite, da bi vama mačka mlade prijela. Prišla smo s odličnim novicom. Povedo dobila delo v zadrugi. Material bo knjižila. Saj smo za ihto, kaj? Kipa Joža? Gostilne. Gostilne? Kada pa temo hodi gostilna? Stavlja se na vse zadnje vlastnika grannega. Kaj sem srečen zaradi Volge? Jasno, kloje. Borga bo v zadrugi, Mimika, ti se bi tudi lahko tlušal, vape že. Če se bomo zdaj stišali, tole, te bomo dugo gori na vrhi. Jaz bi rada, bi se me drugi bali, Borga, Madonna, tam tudi, jaz je krat od vas, pa vi poleg mene. Ma jaz ne pozabil na zahtu, ko pridem pole. Stanjno sem vas smel raditi. Joža, Oto! Joža, kaj so ti naredili, Joža? Kaj ima ti duvač? Nimo za vas ne medvačno, ko si vodo spati moj ženi. Želo što spet plać. Samo slorišem zemem pa grim. Joža, kaj si nori? Joža! Joža, ne nori! Joža! Joža, otpreno! Ja pa, kaj sam me zmešalo, ali kaj? Nisam me zmešalo. Ja sam rekao, ki si ti hodao na dvojsku spati. Ja pa kaj ste ti nori? Joža, si... Joža, te otpreni, nič ni bilo. Zgini, drugače te bom ubil. Otka Madonna, ja se nikoga ne bojim. Smer fašistu. Joža, otpreno! Se ne moreš prijeti tako. Kaj imaš da povedati? A da, ja sam htio mislim, ti si htio... Da, daj pa ti nota da se ga sa Bogom govoriti tako da vije. Kaj pa se pravi? Joža, kak si ti lahko govoril tako da vije? Ovi, je bilo res ali ne? Kaj bi bilo res? Ne vem, kaj govoriš. To da so hodili Nemci okoli hiše. Ja, kdo ti je? Te to rekel? Ja, prvo Roza, ovdje pa še pubeci. In deca ne lažijo. Smislo se si, ata, smislo, da bi se ti mama še bolj dopala. Roza si pa ni smisla. Kaj si pa ti Rozi rekel, kaj sta se mogoče kaj kregala? Kaj? Ja sem ji rekel, da je imela splav. Viš, pa je res imela. Kdo ve, to pravijo drugi, zato da bi jo prizadeli. Joža pa tebe tudi, če jo prizadeti, narazno nas če jo spraviti. Ja pa zakaj mene? Kaj sem te jaz naredil? Kak te naj povem, Joža? Kaj ne vidiš, da so nam vsi pavš? Drugi se tepajo, mi pa se imamo radi. Drugim gre to na živce. Ne misli, da so ljudje veseli, da si ti z našega agrarnega toliko hus tisno, da si na 2 hektarjih pridelo več, kak drugi na 5. Pavšu ti, Joža. Ja pa zakaj? Naši ljudje vse prenesejo, samo tega ne, da bi se srmaki, posebno še res pravamo srmaki, dobro godilo. Viš te pa si zmislijo. Vse, kaj je bilo to, da sem dala nemškim vojakom vodo, ko so bežali nazaj domu. Pa že vsi vejo, pa že vsi vidijo v tem nekaj slabega. Te, sploh ni res. Kaj ni res? No to, Mimika, jaz sem se tak strašil, veš. Kar megla se mi navedla. Ej, Norče, malo bolj pa bi mi že lahko verjel. Mislim, da mi je dva najbolj vema, kak je z nama. Joža, drugi sploh niso važne. Kaj pa, Lanč? Pa se on ene suče, preveč okoli hiše. Vse si ga ti sam prosil, ker si misli, da ženska nuca vedno moško pomoč. Veš, zdaj se dela tak njego malo oblast. Prej je prišel pravi, da spravo našo Olgo v službo, zadrugo v magazin. Olgo bo dobila službo? Ja pa še jedna hodi delat, rekla, po noči okoli. S
tistim miličnikom neke mato? 19. leti je. Ja. Samo zakaj te more biti glih miličnik? Ja, so pa zdaj taki cajti, da ni slabo poznati kakega miličnika. Ata, ata, pogledni ima oči. Zdaj verjaš? Verim. Poprosti. Zdaj pa hitro večerje. Seveda, nikoli mi ne smeš narediti kaj takega, veš? Jaz sem se tako prestrašal. Zdaj vidi, je nebo. Mama, ata, jaz bi tudi klobaso. No, pridi zresta ti, filozof. Zdaj pa jejta, jaz pa še bom malo šivala, pa bom počakala na Olgo. Zastojn je bila vsaka lama, ker je naša mama vedno spala sama. Mila, mi so nekaj zmedla, da ne boš več pisa dobiš novih pismic. Ko bude bila očetica tu. Dobro večer. Dobro večer. Olga, kaj je več tvojo delo v zadrugi, v zadniško delo ali delo doma? Vsi mladinci so bili. V zadrugi si dobro delo. Vem, ja, mi je stric van že povedal. Jej, naj bom rekla, da ne te dajo jesti tam, ki se dela, če vem, da nimajo. Ej, si hodila sama po temi? Ne, predsednik mladinskega aktiva. Miličnik? Ja, on vsem napove tekmovaje. Jej, kak, če pa nisi nič jela še, kaj je s teboj? Joj, mama, kak sem srečna. Zgodilo se je, zgodilo se je. Mama, kaj se je zgodilo? Kaj se bliva štrka? Vidite, ja, čista ni več za sklopenja. Še mi bomo najebali. A ne vem, kaj bi lahko bilo naroba, če pa je vaš delo vedno ponavodili Kloja. Lahko je. Ravno zaradi mesa. Voda je dala tistimi svojimi miličniki meso. Prašal je, kje ga je dobra. Še nimo nastradali. Zdaj so take cajti, da smo vsi za nekaj krivi. Spet bojo govorili po radi. Že celo jutro govorijo, veš, samo jaz nič ne zastopim. Politika je kurva. Tovariš. Teh obtožb ne moremo priznati. Ne moremo priznati samo zato, ker je zapisano v resoluciji Informbiroja. To ni marksistično, leninistično, pač pa je najmanj nelojalno in neobjektivno do naše partije in naše države. Kaj? Ti kaj nastopiš? Ne, mislim pa, da nas nekdo napada, če si dobro zastopila Ruse. To ni mogoče. Poslušaj. Resnice tak najo povedli. Tovariši, to je popolna neresnica. Slehenemu človeku pri nas je jasno, da pri nas kapitalizem ne raste, da nimamo pojavo kulaša na vasi, ampak ravno obratno, da gradimo socializem in to s hitrim tempom. Ata! Ata! Ti pa Vanka so zaprli! Vanka, zakaj nisi v službi? Če pa ni še več na delo, nekaj se godi. Ja kaj? Kaj lahko za nas ali nevarno? Ne vem, Rusi nas napadajo. Pa naša ministra so že vrnili pa zaprli. Čula Edija, da rekel predsedniku Kloja, da Stalin ne ve nič o tem. Ko sem ga vprašala, kaj je narobe z Ritom Pančom, se pa mi je rekel, da se z malo ne bo menil, ker je moja ta kulak, pa Informbirojovec. Kaj sem? Informbirojovec? Kaj to je to? Priznam samo, da sem bil Stalinov vojak, to pa tudi vse. A da, kaj ne naredim, zdaj se več na meni zmenim. Menitina pogladna. Zreče nas bojo parijeli za volo mesa. Ne boš ti kriva, pa tvoj e. Ne, ni za volo mesa, za volo politika je. Ojebiti, da mi ni tiče bez kuha. Žurje, ne so take pesmice, da se boko smili. Že, samo edi se na meni zmeni, zastopiš se. Ja pa zdaj me pa res briga, tudi tvoj edi. Zdaj gre za res. Zdravo. Edu, si prišel, povej, kaj je narobe.
Tu sem uradno. Tovariš Marek z mano bo te šli na občino, na krajevni ljudski odbor. Kaj? Bo te že tam zvedle. Edo, imeli vsega, te prosim, povej mi kak mladinke, kaj smo naredili narobe. Jaz sem danes tu za tebe uradna oseba. Jezus, kaj aretira? Ne, zdaj še ne. Samo zaslišati ga morajo pred komisijo. Ja, kaj je pa te naredil? Ja, kaj si naredil, povej mi, a? Ja, ne vem, vam bo že tam povedle. Joša, bodi previden. Halo, gremo. Bom, če sem prišel živ z dveh mojim, pa še bom z tega zaslišanja. Gremo. Tiha lepo kuhaj, pač. Brez skrbi bodi. Dokor silamo nazaj, ni tak tovariš. To bomo še videli. Zdravo. Adio. Brez brige, jaz sem nedolžen. Pa jaz niti ne vem, kaj je to politika. Gremo. Edo, ne bodi taki. Jaz ne nič kriva. Jaz bom dobila otroka, tvojega. Pusti me, sem ti rekel, jaz sem ne za tebe tu uradno. Da gremo. Pobezla se bo! Olga, ne delaj še zeti cirkusa. Če te nima rad, te te tudi vreden. Ne pridi, gremo. Mama, nisem te omenti z mene. Vse sem videla. A, da ja nam je odpelo. Nekaj, ne, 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 Mama, mama, zakaj ti liči kot varovate? Kaj pa ti te razdovače, nimate šole? Nimamo, kaj še vršica na neke komisije. Koga tudi? Mama, ti je odla, mama! Tudi na šoli smo že zjutraj vrli stali na stene. Ampak tovariš Tito je na koncu vsakega svojega referata vedno skliknil. Živel Stalin! Sličniki pa pravijo, da Stalin nič ni vedel o resoluciji in form heroja. Ja, ja, seveda je rekel. Tito je to moral reči. Da ne bi žalil čustva naših ljudi. Drugače pa je jasno. Sa Stalinom je konec. Jaz dobro vem, kaj govorim. Zdravo. Pripravil sem Jožeta Malega. Na hodniku, čakaj. Dobro. Sedi. Bomo ga že poklicali, ko bo čas za to. Kje je njegova mapa? Izvoli, pogovoriš. V rdečoj armadi je bio. Pišite, tovarišica. Osumljeni Jože Malek je bio u rdečoj armadi. Bio pri Sovjetih i nič u ujetništvu. Zanimivo. Kaj vam je zanimljivo? Moriš pišan. To nije bilo za zapisnik, pišite. Bio... Pišite. Nije bio u vojetništvu, čeprav su drugi bili. Ampak tovariš, ta še ve nekaj je to inform biro. Seveda je bil v ruski vojski, ampak ima tudi olajševalno okoliščino. Bil je tudi v nemški vojski. Ja. To bo je agrarno. Delo je ko nor na njej. Res pa je, da se je vedno del. Živel Stalin, pa jaz bil Stalinov vojak. To pa se vedno del. Še vedel mi, kaj to pomeni. To ga je poučil naš dragi Vanč. Da s Vančem je sodeloval ali ne, je v nekakvom sorodstvu s njim. Saj Vanč tudi nič ne ve o politiki. Mislil je, da je oblast, kjer je član Kloja. Prekoračuje svoje kompetence. Vse, beseda in form bero niti izgovoriti ne zna. Kaj se pa vi tako potepujete za to Vanča in Maleka? Da niste svi upleteni. Povezani. Kakva familiarnost je to? Z mesta so me slali, da najdem informbirojevce v vašem kraju. I našao ih bom. Če
niste opazili, to je znak da niste dovolj budni. Ili da so se dobro potuhnili. Saj, trdo jih bomo prijeli. Bomo videli, kaj vejo. A moram nekaj izročiti načelniku udbe. Kaj naj rečem, da sem bil na izletu ali kaj? Svakog čovjeka je treba nadzirati. Jer čovjek, to je naše največje bogatstvo. A sovražnik, on vam prodre u svaku poro našeg sistema. Tako je. Mislim, tako je. Nami se je zdel vanš stalno sumljiv. Pa vsi drugi tudi. Z male podržino sem se celo povezal, samo da bi hlapo kontroliral. Dobro, dobro. Kaj pripeli ga noter. Vraševali bote vi, tovariš. Vi, tovarišica, znate nazaj spis tega bo sina in mu ga pročitajte, če bomo zahtevali. In obene sentimentalnosti, jasno? Jasno. Zdravo. Bani po žizbu. Pobalo narodu. Tovaršica, tajnica, pišite, kar bo povedano. Tak, Malek, mi že zdaj tak se vemo o tebi. Zdaj še pa ti lepo sam povej, malo. Kaj? Kak si prišel v sovjetsko vojsko? Kaj si tam delo? In zakaj nisi bil v vojetništvu? Pobegno, vse te veste. Kaj sem delo? Krampir. Kartuško sem kuhal, ja. Dobenega čuca nisem spuštal. Ne na topti, pa ne na ovo. To, čigav vojak si bil, mislim, v resnici. Ja, bil Stalinov vojak. Mam potrdilo. Kako potrdilo? No, odpustili so, da so me patrole spustile, ko sem šel domov. Dajte. A ne, samo to ti pa respekt nisem mi dati. Ko ti je to rekel? Lanč mi je rekel, da me lako že prav. Pišite, pišite. Lako, jaz? Kak je ime vaši hčerki, Malek? Sve te veš. Olga. Olgica. Dobro. In kak jo vi kličete? Volga. Vidite? Vidite? Volga. A zakaj pa Volga? Zakaj vedno kričite, jaz sem bio Stalinov vojak, aj? Zakaj vedno SSSR? Ile malokrat FLR, aj? Zakaj vedno Stalin, a nikad Tito? Saj je Tito tudi Rus? Saj! Kaj je Rus? Kaj je Rus? Ale, ne tako glasno! Tito, no. Saj te vete, da je bil naš pravi Tito. Pred vojskom Rusi. Zdaj so da pa tam Rusi. Moče celo sam Stalin v kakem logori, se vidite? Zdaj, dvojnika. Jaz nisem mi stalni vezi, tako je pravzaprav Rus vodil vso to revolucijo, pa borbo, pa agrarno reformo, pa toto. Ja? To ti je to povedal Malek? Da. Vanč mi je rekel, sigurno je tu čul. Komu si ti to do sad povedal? Nikom mi. Samo vam. Vete pa, pa vi tudi ne pravite dalje. Za 10 let resta. Vete, Malek. Nek se vi mogoče zajebavate z menoj. Ne, zakaj? Malek, kakve so bile tvoje veze s Vanšom? Kaj je govoril pri vas? Nič takvega. Rekl je, da moramo biti rdeči za Ruse, da je religija opida ljudstva. No, meni se zdelo, da vse prav govori. Vedo si, da ni prav tisto, da bi pa nešto se so. No pa, vse si ga ti vedo tudi, Eko. Vam polarišica si ga tudi dal. Če bi bilo kaj narobe.
Jaz vem, da ga ne bi vzeli. Še dobro, Valek, no. Tako meso, Valek. Ništa, ništa. Valek, je li ti donesel kakve letake? Je, je prinesel. Kakve, kaži kakve. Ja. Zemljo tistemu, ki jo obdeluje. Vede, to je tisti letak, zaradi katerega si jaz zemljo dobo. Kaj pa če z oblasti govoro? Ne, ni. Je rekel, da bomo zdaj ti oblast. Zdaj pa poglejmo, kaj si ti delal svojo agrarno zemljo. Zdravo sem jo, gnojil sem jo, zljubil sem jo. Za vsako drevo sem se mogel kregati s tistimi kulaki, kapitalisti. Saj, si se vnašal kot kaki kulak? Kak se užilal kapitalizem na vasi? Kak se užilal kulaštvo? Kak je kapitalizem? Kako kulaštvo? Slušaj, kaj je napisal tvoj sin Tinček Malek. Prosim, to napisa preberte. Ti pa poslušaj. Ja. Moj ata socialistični kulak. Moj ata je dober človek. Najprej je bil pri Nemcih, potem pri Rusih. Potem pa se je nekega večera vrnil domov. To je bil najbolj srečen dan v mojem otroštvu, ko se je ata vrnil domov. Zdaj dela na železnici in ima rjave oči. Potem smo dobili agrarno. To nam je priborila mama, ker je ata sedel na štoru, ko se delili agrarno. 2 hektarja. Moj ata se namreč dobro znajde. Vedno nam reče, da se moramo dobro znajti. Zdaj, ko imamo zemljo, je tudi moj ata kulak. Socialistični kulak. Zdaj bo on vsem jebom mater. Najrajši imam svojega ateja, ki sede v nedeljo za mizo in reče, zdaj sem tudi jaz kulak. Kaj? To je on napisal. Tinček. Vaš sin, Malek. Letiš, Marka. Vidiš zdaj, Malek, kakav zvoj je to? Kak ti vzgajal svoje otroke? V duhu socializma ali v duhu oživljanja kapitalizma na vasi? Kak? Kak imam kapitalizma? Malek, zdaj se moramo vsi spremeniti. Tu notri, razumeš? More priti do preobrazbe srca. Nič več Stalin pa SSSR. Ampak lepo KPJ pa FLRJ, razumeš? Kaj? Nič več Stalina. Mislim, zdaj ni več važno, če sem bil Stalinov vojak. Stalin je ravno najhujša. Kaj? Stalin je kurva. Dobro, dobro, Malek. Malek? Idi te, ti zdaj lepo domu, obdelaj svojo agrarno, ja. Poslušaj radio, pa ne vanča. Ja, samo vanča zastopi, radio pa nič. Pa Olga, dajmo spet Olga, pa ne Olga. Dobro, ni bom povedal. Dobro. Ti pa tudi pridi zdaj kakoli, veš, ko si izredil. Že dobro, že dobro. Vanči vas bomo zaprli, tako vanča. Leti šmrkavec. Da, gremo, gremo, gremo. To je žita učitica. Dajte mi prosim lepo toti spis. Bom sam zrihtil do vas pubecom peter. Da ga ne boste cepli. Telesna kaza ni socialistična. Raje pazite, kaj govorite pred otrokom. Da, nič več ne bomo rekel nikoli peter. Smrt fašizmu! Svobodo narodu! Če bi toga slalo na mesto, da odbo bi i mene zaprli. Da je Tito Rus. Da prokleti ljudi, ej. Koga će nas daj zasliši? Ovaj vanč bo zadosti. Bo pa ovaj gor plačao še za druge. I na zadnje, je res unosio dezinformacije i paniku među ljude. Kazao je znake oblasti željnosti. Ali i u novoj državi ne more biti svaku oblast, je to jasno? Jasno, jasno, jasno.
Zdaj ga bo še zadosti streslo, ko bo zvedel, da bomo vzeli agrarno. Kaj? Agrarno? Zakaj? Ma Rusi nam po svoje upravičeno očitajo, da nismo izveli kolektivizacije vasi. Da su na površje došli privatni vlasnički interes. Ovi novi agrarni posjesnici, ovi vam se obnašaju kao da je zemlja njihova, a ne državna. Pa ga verjetno že čaka pismo. Ustanovili bomo kmetijsko obdelovalno zadrugo Kozo. V Kozi je napredek našega kmetijstva, v Kozi. Vsem bomo obdeli. Kmetijska obdelovalna zadruga Koza. Koza. Kakve kratice. Toda, čeprav imamo samo enog osumljenog informbirojevca v vašem kraju, bodite previdni. Gotovo jih ima još više. Če bo potrebno, pridem še enkrat. Takrat bomo jih izvrtali. Ili pa naredili, jasno? Jasno! Jasno! Sonce bo šlo skoro doj, tebo pa prišlo. Z vojska je tudi tak prišlo, kar šlo sonce doj. Srmak, pri Nemcih je bil, pa pri Rusih je bil, pa je prišel domov živ. Te pa bojo ga naši zaprli, pa še sam ne bo vedel zakaj. Ne bojo. Se pa ga ne morejo zapreti zaradi Vanča, zaradi mesa, zaradi politike. A da ja ni kriv. Ne zapraje tudi take, ki niso nič krivi. Še take zapraje, ki so prišli s taborišč, samo zato, ker so prišli živi, pa nič drugega. Kaj če bi odprli tisto plovo pismo? Mogoče pa Vjenka piše. Prišlo je priporočeno na Atajevo ime. Bog ve, kaj je vjem. Plava koverta, uradno. Jaz se bojim takih pisem. Ne grem gledat na grajeno. Mogoče bom tam srečala Edija, pa mi bo povedal, se ne mre biti taki. Če čik dojte zapre, ne bo tisočkrat prekle, ne ve, peči sin, da zate stoji Stalin. Nehaj stotim Stalinom. Mogoče je glih to narobe, da Ata dal toliko na Stalina. Hvaljen bodi Jezus Kristus. Dobro večer. Kaj te tak sedite? Kaj vam je kdo vmrl? Namena za norca, kaj bi rada? Kaj socialističnega kulaka ni doma? Kaj bi rada, povej? Prišla sem vam povedal, da so gospod Župnik rekli, da lahko imate tiste orehe na meji. Pusti nas v mire. Je prišlo enkrat tudi na vas. Kdo visoko leta, nizko padne. So se vam zaleteli vriti, to te vaši bolševiki pa KPF-ci, ha? Kaj, gospod socialistični kulak, kaj po neveru, pusti da bo pristal v reste? Pusti nas! Že zadnji ste svojim jezikom naredili za dosti slabega. Ja, že mogoče. Gospod Srmak Malek so mi sponašali, da so neke splavi splavali po Dravi, da ne bojo zdaj še od vaše hiše. Pusti nas pri mire. Bog vse vidi, Bog vse ve. Že brez tebe nam je za dosti hudo, kaj bi še rada? Ne ga li zaprejo, prav mu je. Ti malečka se mi malo smiliš, jemo pa prvošin. Kak se je hršil, ko je dobo toto fliko zemlje, kak je grabo na kup, na Boga pa je čisto pozabil. Pa lepo ga pozdravte, ko te ga šli obiskat v rest. Hvaljen Jezus. Če se bo zdaj kaj zgodilo, te nam Bog pomagaj, vsi nam bojo prvo šli. Zdaj ga ne jo zaprli. Ne, mama? Ne, gremo noter, gremo, da nas tajo vsi videli takih. Kaj ne da počakali? Ata! Ata, ja kaj te niso zaprli? Je, skoro li ne. In to za ono tadeš, Markavec. Gremo, zote, gremo. Vem, da si lačni. Daj mi nekaj zapiti. Vsi smo te čakali. Vedli smo, da boš prišel, ja vse nisi nikomu nič naredil. Meni se zdi, da so najbolj jezni na Vanča, ker je preveč govoril. Pa z Rusi je konec. Da ne čuje več besedo Stalin to tiši. Vse sem vedla, po radi je tudi ta govoril. Jaz tudi ne bom več Volga. Pa kaka Volga? Ja,
pa kdo ti je to obesil? Kršena si blaka, Olga, to se pravi, da si je Olga. Ja pa kaj sem jaz, kaj sem jaz? In besedo kolata ne čuje več. Ne piš, Markavec, da mi ne pišeš več. Kak si lahko pisal, da sem jaz socialistični kolat, ha? Ti si me skoraj najbolj pokopo hodič, mami. To je sredo na štori, ko so delili agrarno. A, ti si pa res. Na kdo bi pa rekel pisal tega res? A, da pusti ga, se je rekalo po resnici napisal. A, da bi že dal pisati resnico. Kaj pa spokša lahko piše? Ja. Govorim. Da čujemo zdaj naprej samo FLR, J in KP, J. Pa nič drugega. Ja, hodaj, gremo. Tako. Mi smo se dobro plavo koverto. Joža, vodiš te povere. Zdravo, male. Madonna, ti si se rešil. Bode se zadovoljno. Ja, vlač, kaj da delajo s tebo? Pa ti si jaz član Kloja. Na postaje ga želim. Tam ga bom predal miličnikom. Joža, kaj si govoril meni? Kaj si me noter klašal? Stano si ti pomagal. Kaj si govoril Rusi? Da on Rus. Veš ti, kak si me s tem začil? Prokleti. Ti pa tvojo agrarno. Tiho, informi bojavec. Veš, Vanček, zdaj moramo biti previdni in zdaj na prehodi. Ampak jaz te nisem htel nič noter poklačiti. Joža, če te bojo klicali za prižo, te mi povej, da nisem slab. Ja. Da sem se stalno brigo za vas. Da jaz nisem za Ruse pa za starina, to si bil ti. Zdaj si pa vse na mene prevrgo, prokleti kulvak socialistični. Alo, alo, gremo. Da ne bomo zamudila vlaka, pa ne bo žalo ljudi ti informi bojavec. Olga, posla bomo glasom. Hode, nema. Ja, hode. Misliš na meni, ne? Ula, edi se meni z mano, posla bo glasom. Alka, kaj piše v pismi, da ni kaj zveze z udbo? Poštovani tovariš Jože Malek, v interesu socialističnega kmetijstva bomo ustanovili veliko kmetijsko obdelovalno zadrugo ali kozo. Zato vas razlaščamo kot agrarnega posestnika. Hiša, v kateri stanujete, ostane še naprej pri vaši uporabi. Sklep okrajnega sekretarijata za kmetijstvo stopi v veljavo en mesec po prejemu. Smrt fašizmu. Vzeli so nam agrarno. Jasno vedno. Prelepo je bilo, da bi trajalo. Vsaka oblast najprej da, potem povzeme. Nikoli več ne bo rekel, moje jabuke, moje slive, naše jive. Ata, kolektivizacija je višja stopnje socialistične zavese. Olga! To bo zdaj vlast nas vse. Vse bo družbeno, kolhozno. Ti, mama, ti boš lahko druga Polina Mihajlovna. Lazi vse. Ja, kdo pa bo delo, če ne bo delo za sebe? Ti pa rej še gleda, boš dobila očeta v troki. Ata, tak, samo grem nasproti. Vi nič ne zastopite. Pa, glih zdaj, ko sem se navezal na zemljo. Pusti, glavno, da se tebi ni nič zgodilo. Da si ti doma, pa da smo vsi v kup. Glej, drugi še tega nimajo. Dobili smo plavo pismo in socialistični kulaki in mi več nismo. Tiče! Joža! Pusti, mama, Joža, pusti. Kaj je? Nič. Tam smo, ki smo bili. Ni res. Veš, meni je vse eno. Še naprej bom delala na zemlji, bom pač delala v zadrugi. Zakaj so mi dali vse to? Kome sem se navadil? Zdaj se mi bojo, pa vsi smejali. Prvošli mi bojo. Ne bojo. Naši ljudje so ti favš samo, če ti dobro gre, pa če ti je lepo. Če ti pa gre hudo, pa s teboj držijo.
Kajmo zaj delo, ko nemo služiti. Kako bom hodil po zemlji, ko ne bo moja. Joža, vse bo minilo. Glej, vanč je vreste, drugi so ostali na fronte, ti si pa doma. Saj ne bomo vedeli, da smo kdaj imeli kako agrarno. Olga bo dobila otroka, on ne bo nikoli nič vedel, ne o agrarnem, ne o Stalini, pa o vojski ne bo nič vedel. Sploh ne bo verjel, da je bila kdaj kaka vojska. Ja, pa vseeno, vse to ni prav, vaš. Ni prav vse to. Ni prav, da so zaprli vanča. Ni prav, da zaslišujejo. Ni prav, da ne veš, kaj lahko govoriš, pa česa ne smeš. Da zemljo dajo, pa jo spet vzamejo. Veš, kde sem se, da zaslišajo delo malo norega, pa so me spustili domov. Ni prav, da moramo biti nori, da mi nas pusti pri miri. Joža, važno je, da se mama rada. Sveta, pa mi ja dva najma stranijala. Takega talenta ujeli. Morate se zavedati vsi, da naš Tinček prvič na odru stoji. To, da svojo sestro tudi za odrom jezi, pa se mu danes oprosti. Torej, Alen, res ti hvala, da tale takšna je predstava. Ja.